Gospodična, prijte malo sem. Mislim, tole morate kobiti ali kako? Tele smeti morate odkobiti, tlele. Tlele, tukaj, na tleh. Ja. Ja. Ne vem. Ne bi smeli. Ne, ampak zakaj pa ali to počnete? Ja, pa kaj sem jaz skrival? Smetmi. Ja, rekel so, da je ena taka, kot ste vi, prišla z vrečko in stresla te smeti tukaj. Gospod. Ta gospodična je smeti vrgla pred 5 minutami. Čakajte, dajte, tle stop. Tamle, te papirje. Te papirje pred 5 minutami. Ne, pa ste sigurno, da je ona. Sigurno je ona. Ne vem, kaj sem to videl. Ko jaz tudi ne pustim, da se... Siguran mene videl, gospod. Vaj, siguran ne. Jaz sem bila zdaj tam v mestu, sploh nič mem nisem šla. Kako ne? Ja, Milka došel, zdaj ne vem, kaj ne naredimo. Ja, noč pobrala bom, če treba, ampak jaz jih pa res nisem, no. Se, jaz mu tudi ne verjamem vsega, ne. Sam moram pa preveriti, ne. Ja. Ne zgledaš, kot kakšna delikventka, ne. A veste za tega novinarja Petka, ki so ga pretepli, ste slišali? Tako. Ja, ena Milka Došen je osumljena, da ga je ona pretepla, prav ona. Odite, no lepo prosim. Ja, res, no? Ne, to pa so pa malo hecati. Se ne tepete tako v življenju, pogosto. Barbara Cirovšek je pretepla novinarja Petka. Ne. Ja, s kolom ste ga, kako ste ga, s dežnikom? S kolom? Ja, on je bil zelo razbit, veste? Kaj niste ga s kolom? S kom ste ga? S pestjo? Kola sploh v življenju v roki nisem držala. A s pestjo ste ga tako izmaličila, dobesedno? Res ne? Sigurno. Sigurno, no. Če treba, jaz bom to pobrala. Ne, sploh ne, sploh ne. Sem tule, bomo raš tega Petka, moram mečkaj še preveriti. Boste malo počakali tukaj. Ja, dobro, no sem... Marico bom poklical. Pa dajte, no pa kaj sem... Ne, čak, kaj, ne Jožico ali kaj? Kaj je narobe z Marico? A lahko prosim vsega. Ja, sem ne pobegant, ne bom iskaj držal. Ne bom pobegala, no. Čakajte, sem malo. Pa dajte, no. Kaj ne veste, da mi storilcem, ki so Petka pretepli, zavrat dihamo? Jezus Marija, no? Ja, to je tako. Pa to se v parku ne dela. Pa to nisem jaz naredila, poslušte, nekar te me zdaj to obtoževati nekaj tazga, no. Kučmo, da je imel, tak je tle spustil. Ja. A tudi? Ja, pa z torbo tako, usneno pa vrečko. Ti me tam v bifeju počak, no, šteka mi zopet. Pa bom prišla tja, ker je tam policijska postaja, prav? V bifeju me počak. Ok, evo, čisto smo šteka. A greva? Ja, gremo. Sem jaz malo šepam, veste, čakajte. Več kontra. Kako se opišete, prijem, ko ime? Doktor France Kervina. Aha, sem... Ja, France Kervina. Pa to ne more biti. Koga? Od koga je tole poslano? Mestna občina Novo mesto. To pa... To je nemogoče. Simba vse povedal. Kaj ste tam? Ja. A je zaprta kuverta? Ja, odprta. A je zaprta? Prvič slišim. No, torej, ta je pa dobra. Ne, ni nič not. Kaj pa novinarja Petka, ste slišali, kaj so ga pretepili? Ja, seveda. Ja. Sem, ne vem, nam so rekli, kaj delam tudi v taki bolj tajni službi, da je bil pleten nek France Kervina, sem tudi niste bili vi verjetno. Da je France Kervina pretepil. Bilo ste šli novinarje teps, ne? Ja, kje... Sej, lepo vas prosim, no. Jaz sem dal mojo vizitko, jaz sem dal moj naslov, jaz... Ja. Pa zapopent. Samo počakajte, gospa. Ne morem tako hitro? Ne morete? Ne. A je Kervina ali je Krvina? A ja, ne, slabo je na blizu, ja. Ja, jaz tudi ne vidim, jaz pa tudi ne. Ja, čakaj, probaj. Ne vidim, na žalost. Ste pa hitro. Jaz sem pa iz Ivančne Gorice doma, pa nisem v Ljubljana prinesla smeti, ker imam mi kontejnerje doma. Sem, jo, čez cesto se pa ne boj, se pa mačkem bojim čez cesto. Ampak ne, sem jaz bila. Kaj? Ne, sem jaz smeti prinesla. Bela vrečka ste vrgla vina, tla gospa. Dejte na bamu, gobec razbila. Sem tudi te lepo prosim. Vi ste vrgli na tle vrečko, jaz bom pokriv, ali kaj? Ko sem vsak dan v tem parku. Majko, božjo. Doma pustite v kanti, ne pa tele... Iz Ivančne Gorice bom jaz tole prinesla. Jeste me moli, kje ste? A si naumna, kaj ti je, božja mater. Čakajte, dobro. Ne, se jaz tudi ne bom. Ne, pa kaj, kaj, ljuba duša. Če lahko tam počakate malo, kar tam počakajte, da ne boste ga res, ker jaz sem se pa zdaj ostrašil za njega. Ne, stvarno res, kaj v gudno gobec ga bi mahnila. Jaz, če ne, sem prinesla, pa mislili sem iz čarov, da misli iz Ivančne Gorice tole nocilo. Lepo vas prosim, zdaj sem vidjet človk, ne. Ja, čakajte. Ampak kar pa jemo, se sem počaj. Ja. Kar pete, fante, gremo.
Kaj, niste ga pretepla? Jako lepo vas prosim. Kaj ste videli, kakšen je bil vas Bog? Glavo ste mu... Ne, zdajle, kaj sem videl, kako bi njega hmal. Zato, ko me pokrivim obdolžil. Ampak jaz sem zdajle bi skoraj pa pričal. Če bi me kater pokrivim obdolžil, vam povem, da mi ga glava razbijem. Če me pokrivim obdolžil. Na Dalmatinovi imam avto parkiran. Sem ja. Bila od redarstva glede na to, da sem imela listke noter. Ja, ja. Zakaj? No, stran vršte pa pejte, dnevo je se.